je oddaja Klepetamo z muzikanti, Ajda še vedno klepetam z Rajčem iz skupine Vikend. To se mi dopade, veš, kar reče z Rajčem. Z Rajčem, ne? Uradno z gospodom Rajkom Petkom, ampak z Rajčem. Ampak to točno to, se mi zdi, da nekako sprostiva vzdušje, ne? Ja, nekako, točno. Mi dva se itak tikava že odprej, tako da so itak že cela prijatelja in čisto nobenega problema ni. Torej, Mija se pa sicer pregovorila o tem, da vikendaši, če vam lahko kar tako rečem, ne? Lahko. Radi nastopate čez vikende, pa tudi čez teden, če vas kam povabijo, a ne? Ja, tako smo se dogovorili, da med vikendim igramo za denar, če je treba, med tednom pa za stojn. Tako da, če se kdo hoče poročiti, super. Med tednom si najame nas, a ne? Samo moram pa povedati, da smo razprodani že za 20 let. Te drži za besedo, ampak ja vidim, da si se že dobro znašel. Prej sem omenila, ste šli že tudi preko slovenskih meja, pot vas je leta 2010 zanesla v Ameriko, v Kanado, tam ste nekaj slovenskega duha doprinesli našim zdomcem, a ne? Čudovito je tam igrati, ko priješ, pa prijejo ljudje zaradi tebe tja, ko hočejo slišati tiste slovenske korenine, slovensko glasbo in so res srcem tam in to, sam ko priješ, pa domuješ, je pa lepše. Ampak je pa včasih žalostno videti, ne, da ljudje, ki ne živijo v Sloveniji, bolj cenijo in spoštujejo slovensko kulturo, kot pa recimo mi, ki živimo tukaj, ampak nam je žal to vse skupaj samo umevno, a ne? Res je, tam so že dejansko trije rodovi, pa se učijo slovenščine, pa so se gor rodili, pa znajo lepo govoriti slovensko. Imeli smo tam tudi fanta, ko je igral bariton, pa je gor bil rojen, sicer on ni govoril slovensko, ampak igral je bariton zram Avsenikov iz Sklapi. Potem je zram nazaj igral, je bil čist navdušen. To je neko tako vzdušje, ko si ga človek ne more predstavljati, ko priješ gor, ko se uživiš v to, takrat vidiš, koliko spoštujejo oni gor te slovenske korenine. Je bilo pa tudi lepo, ko smo prišli domov, ko je bila tista goveja juhca. Pa jaz sem še takrat imel, vem, da je hčerka, ko smo šli gor, še ni hodila. Ko smo prišli pa dol na letališču v Brniku, ko smo prišli nazaj, je pa do mene že šla. In je shodila takrat v mesko, meni bilo. Lepo darilo, ne? 10 dni, ja. Ampak tista je bilo, ja, ful lepo darilo je bilo, res. Sicer je bil december naporen, nisem te prej nič vprašala, dobro zgledaš, ne me narobe razumeti, ampak vseeno, ne ponavadi glasbeniki, nasplošno v decembru bolj delate, kot uživate. Res je, december je mesec praznovan, mesec zaključkov, ljubezni, vse se dogaja, ne vem, nekaj čas se malo ostavi, ko se te lučke po mestih, zdaj že ponavadi, ker začnejo v začetku decembra praznovanje, ljudje se povežejo, je vse bolj sproščeno, čeprav je pa tudi včasih težko za tiste, ko nimajo mogoče denarja toliko in zato prije tudi bolj do izraza, kakšni dobrodelni koncerti in tega je ogromno v decembru, predvsem pa igra na raznih zaključkih. Silvestrovanje smo igrali v Zuni na Mrzlem. Kje ste silvestrovali? V Šoštanju na trgu. Ja, super, je bilo čudovito, ampak res je bilo mrzlo, čeprav meni je tako vedno teklo dol, ko sem igral, tako da se mi je z glave kadilo, se mi zdi, da je bilo toliko mrzlo. Ampak čudovito vzdušje, obiskovalci so prišli, če kljub mrazo tja, so si vošli tistega srečnega pa zdravega, nekaj spili za kuhančka, šli pol vsak svojo pot in bilo je čudovito. Ste si v ansamblu Vikend zadali kakšne posebne novoletne zaobljube? Ne, prav zaobljub si nismo zadali, vošli smo si iz srca, bomo pa zdaj enkrat naredili sestanek, mislim, da imamo, ker ansambl mora večkrat tudi kakšen sestanek narediti načrte za prihodnje leto, da malo si zadamo cilje, da ne bomo kar tako brez glavo, a bomo to. Je fajn, da si nekaj zadaš, greš vsaj približno ob tisti poti. Ampak januar je itak še malo počitek, da se malo regeneriramo po napornem decembru. Paše, takle fotelček, pa tako, meni se tudi paše takle včas sedi. Ampak bova tudi pasal kakšno polko urezati, ne? O, to je pa lušna pesenca. Ko polko urežem, kak bi napovedala tale skladbico, jaz tole polko želim za vse stare mame, za vse stare ate, za strice, ki modro kimajo, naj bo tale skladbica, pa naj se še pred televizijskim sprejemnikom, da vrti kakšna stara mama, kaj ti drugo leto jih bo veliko starih mam. Amen.